Prišli, odigrali, zmagali. Prvaki so na najboljši možen način končali prvi del sezone z visoko suvereno zmago v Kopru. Ob zmagi, izraženi s 5 goli, smo videli še več lepih priložnosti, ob tem pa Jasmin Handanović ni bil niti enkrat samkrat resneje na preizkušnji. We come here, we prepare ourselves before this game. We know Olympia lose, so we must to win, and we come here with the motivate, with the more aggressive. We know it's a very hard game, and we make this easy. Začelo se je v 13. minuti, ko je po akciji Ibrahimija in Santija Marcos Tavares prvič nameril v okvir gola. 3 minute kasneje pa že vodstvo. Velik del posla je opravil Santi, ki je zapustil Stojanovića. Ob njegovi podaji so Koprčani žogo odbili v vratnico, Bajde pa je za nadaljevanje strelskega niza žogo lep še potisnil čez mrežo. Povišanje vodstva v 31. minuti, pritisk na domačo obrambo je prinesel slabo izbijanje vratarja, Ibrahimi pa je potrdil odlično strelsko formo to jesen. Le 3 minute kasneje pred odločitev na tekmi. Filipović in Tavares sta izmenjala dvojno podajo, sledila je natančna žoga Filipovića v prostor. Santi pa je ob preigravanju vratarja dokončal delo. Še pred koncem polčasa, končna odločitev, znova čudovita podaja v prostor, avtor tokrat Stojanović, strelec pa še drugič Ibrahimi za visokih 4:0 v polčasu in za mirno spremljanje drugega polčasa, tudi strani sicer običajno zelo energičnega trenerja obrobu igrišča. Ja kad pričam sa svojim fantima, onda kažem da ih ja ne spremam za slovensku ligu, ja ih spremam za nešto više i nadam se da će ova ekipa igrati evropski nogomet na visokom nivou. Zato želim iskoristiti ovakve trenutke, bez obzira što je 4-0, to je jedan test ozbiljnosti, jedan test nogometne discipline. V mirnejšem nadaljevanju še naprej dominantna igra prvakov, najbolj aktiven pa je bil Santi, ki je v 62. minuti najprej nastreljal vratarja. Nekaj minut kasneje je zaposlil Stojanovića. Znova je bil končna postaja domači vratar. V 72. minuti znova Santi, tokrat za las mimo. Tik pred koncem tekme je bil blizu uspehu še kapetan, toda Kahlina je žogo zadržal pred črtom. V zadnji minuti pa se je šlo vendarle še za 5. gol. Filipović je filigransko zaposlil Mendija, ta pa je nadaljeval svoj strelski niz.
škoda, lako še igramo i še dosti golo damo. I samo to tude dobro da, da lako mi počivamo i bomo se pripravili 100% ali 1000% da lako druga del sezona da štartemo že proti celi Olimpijo imamo i da izmagamo i potem bomo za šampiona. Moštvo je tako idealno zaključilo prvi del sezone in se odpravlja na zaslužen odmor. Znova bodo skupaj 10. januarja, dan kasneje pa na prvem treningu v pripravah na drugi del sezone, katerih osrednji del bodo prvaki februarja znova opravili v Turčiji. Prva tekma pomladi bo sicer konec februarja doma proti Celju.